Z energetsko sanacijo starega dela šole, da je ta potrebna, so med drugim pokazali že rezultati energetskega pregleda v letu 2010, se bo znatno izboljšalo tudi samo bivalno udobje učencev in zaposlenih. Ja, resnično zelo potrebna investicija. Izvajala se bo letos od junija do septembra. Zamenjali bomo streho, vsa okna, vrata in naredili novo fasado. Vrednost projekta je ocenjena na 376 tisoč evrov, od tega 223 tisoč evrov bomo dobili nepovratnih sredstev. Hkrati bodo koristili še sredstva, gre za približno 80 tisoč evrov, ki jih bo občina pridobila v skladu z zakonom o financiranju občin, dodaja Krnčeva. V nabor predvidenih gradbenih del pa ni vključena prenova kurilnice. Ker v lanskem letu, ko je bil ta razpis za energetsko sanacijo, ni vključevalo tudi kotlovnic oziroma kurilnice, smo pa na razvojni center Novo mesto oddali tudi projekt za gradnjo novih šestih enot vrtca, potem izgradnjo nove kurilnice in ureditev parkirišč. Z izgradnjo novih šestih enot občina načrtuje dolgoročno rešitev več let trajajoče prostorske stiske v vrtcu Sonček. Vrednost celotne investicije je ocenjena na 3 milijone in pol in se bomo poskušali prijaviti na razpis v okviru 8. razpisa razvoj regij, ko je predvideno, da bo za celo Slovenijo razpisanih 80 milijonov evrov. Če bo občina s prijavo na razpis uspela, naj bi malčki prag novega vrtca prestopili septembra prihodnje leto.